Hvala za vabilo. Torej, meni je bilo predstavljeno, da bi predstavil vodilo. Nekateri ste to že slišali, to je moja predstavitev. Povedal vam sem to, kar v vodilu piše. Samo to, morda s enim podatkom, da bi bolj ga slišali, kaj noter piše. In kaj, v čemu nas pravzaprav samo vodilo Friškega svetnega reda vodi. Torej, letos obhajamo 800 let, odkar je bil potrjeno vodilo za manjše brate. Ampak nekako to prenašamo tudi na vsa druga vodila, da lahko praznujemo s tem. In sicer najprej kratek pregled za Friškov svetni red. Je prvo vodilo nastalo leta 1227, oziroma s Friškovim pismom vsem kristjanom leta 1221, kjer močno poudarja predvsem to spokorniško držo, kot spokorniki hoditi za Gospodom. Še isto stoletje je papež Nikolaj IV. Malo že dodal, pa malo nekatere stvari tudi omilil, dal neke razlage k temu vodilu Friškega svetnega reda in ta je potem držal vse do 19. stoletja, do papeža Leona XIII., ki je na novo popravljal vodilo Friškega svetnega reda, posebej v luči sprememb, ki so se zgodile v tem času. 19. stoletje je čas industrije, novih delavstva in to novi izzivi za to. Papež Pavel VI. Je potem naredil še eno spremembo, ampak tako res korenito spremembo, da je pravzaprav za časa papeža Pavla VI. Nastalo čisto novo vodilo, sodobno vodilo, in mislim, da je to zadnja stvar, ko je papež Pavel VI. Podpisal vodilo za Friškov svetni red. In tega si bomo malo ogledali, niti ne celega, se opravičujem, imam malo tako grlo zahripavo. Torej, pogledali si bomo drugo poglavje tega vodila, kjer je naslov način življenja bratov in sester Friškega svetnega reda. Zame je bil to en poseben izziv, ko prav v razmišljanju, srečevanju z brati in sestrami Friškega svetnega reda, kdo pravzaprav to so, brati pa sestre Friškega svetnega reda. Kdo pravzaprav so? Kaj je posebej značilno za nje? Če ste kot nek red, potem v čem se tudi razlikujete od drugih. V čem je nekje tista svojskost, recimo, identiteta, bratov pa sestre, po čem naj bodo prepoznavni, brati pa sestre Friškega svetnega reda. In mislim, da nam prav vodilo daje čudovit odgovor na to, kaj je tista bistvena značilnost, in potem pogledom bomo tudi preprosto prebrali to drugo vodilo. Upam, da ne bo preveč dolgočasno, vas bom malo tudi izval. Šli bomo po členih, od enega do drugega, jih je kar nekaj čez 10 členov. In v vsakem členu iščimo bistveno besedo. Bistveno sporočilo posameznega člena. Običajno to ena beseda, včasih morda sta to dve, pri enem členu dve besedi, ki posebej spregovorita, kdo pravzaprav so brati in sestre Friškega svetnega reda. Rad bi opozoril to. Besedilo ni preprosto. Je predvsej težko za brati. In ga ne moreš brati kot tak mimo grede. Si moraš res vzeti čas, res vstopiti noter, da dobro poslušati. Ker vsaka beseda je tam z nekim namenom. To je tak, kot da bi sirup pil, ne malinovc, ampak sirup. Je besedilo tega vodila. Res en tak koncentrat, zelo nabito besedilo in ga je res potrebno kar s precej pozornosti prebirati.
In če bomo iskali res tisto bistveno besede, bistveno sporočilo, bomo probali izluščati ven tisto, ne? Kdo pravzaprav ste, brati pa sestre Frančiškovega svetnega reda, ne? A gremo. Začnem se 4. členom, ki pravi, ne? Vodilo življenje Frančiškovih bratov in sester v svetu je izpolnjevati evangelij našega Gospoda Jezusa Kristusa po zveru svetega Frančiška Asiškega, ki ga je Kristus navdihoval in mu bil v središču življenja s Bogom in ljudmi. Kristus, dar očetove ljubezni, je pot k očetu, je resnica, v katero nas uvaja Sveti Duh, je življenje, za katero je prišel, da bi ga dal v izobilju. Frančiškovi brati in sestre v svetu naj si prizadevajo, da bodo pogosto prebirali evangelij, ko prehajajo od evangelija v življenje in iz življenja k evangeliju. Kaj menite, katera je ta bistvena beseda, bistveno sporočilo, bistvena zadeva, o kateri govori ta člen? Dovolj jasno, ne? Čeprav je pa široko napisan, da to gre za življenje po evangeliju, ne? Kje je naslednja slikca? Spomnjevati evangelij, ne? To je. Evangelij je temelj našega življenja, ne? Vseh Frančiškovih bratov pa sester. Naslednji člen, 5. Frančiškovi brati in sestre v svetu naj torej iščejo živo in dejavno Kristusovo osebo v bratih in sestrah, v Svetem pismu, v cerkvi in bogoslužnih opravilih. Navdih in usmeritev njihovega evharističnega življenja naj bo vera svetega Frančiška, ki je rekel, na tem svetu ne vidim od najvišjega Sinu Božjega nič telesnega, razen njegovega presvetega telesa in predragocene krvi. Kaj pa tukaj? Vera. Vera? Evharistijo imamo omenjeno, ne? Življenje, iskanje Kristusa. Pa Kristusa, ne? Kristusova oseba, ne? Tako naprej, da vidimo, to je moja razlaga spori, ne? Morda bi kdo kaj drugega boljšega še najde, ne? Nekje je prepoznal, ne, da je nazaj še. Torej, da Frančiškov brat, sestra je tisti, ki išče Jezusa Kristusa, njegov obraz, ne? Hodim za njim, ne? To je bil današnji evangelij, ne? Hodi za menoj. In pa, da je Evharistija ena od teh stvari, ki jih postavljamo v središče, ne? To je kraj, kjer se res živo, najbolj otepljivo srečujemo s Kristusom, ne? Tam se srečujemo z njim tako, da ga gledamo, ga primemo v roke, ne? Ga držimo, ga tipamo, ga okušamo, ne? Poslušamo, prej še pre evangelij, ne? Evo, štirimi čutili ga zaznamo, ne? Evharistija kot velik dogodek, ne? Naprej, 6. člen. S Kristusom pokopani in od mrtvih vstali po krstu, ki jih naredi za žive ude cerkve in po zaobljubi s cerkvijo tesneje povezani, naj bodo priče in orodje njegovega poslanstva med ljudmi, ko znanjejo Kristusa z življenjem in besedo. Navdihnjeni od svetega Frančiška in z njim poklicani k obnovitvi cerkve, naj se trudijo, da bodo živeli v polni skupnosti s papežem, škofi in duhovniki, zaupnem in odkritem dialogu o apostolski dejavnosti. Kaj se vam tukaj zdi noter? Tista središčna beseda? Za nas cerkev. Cerkev, ne? Mesto cerkve, ne? Naše mesto v cerkvi, ne? Frančišek je bil genialc tukaj, ne? Ko je začel to novo življenje, je rekel, naj mi papež pove, ne? Če hodim pravo pot, ne? A sem se zmotil, ne? In zmeraj v svojih pismih zmeraj poudarja to zvestobo brata v cerkvi, ne? Mi smo katoličani, naj bodo katoliški, ne? Ja, res ta globoka povezanost s cerkvijo, kakršna je, ne? Cerkev je Božja in je človeška, ne? Takšna je. Ampak vseeno
da gledamo predvsem tisto, kar je Božje v cerkvi, ne? In da rečemo, ja, to je naš prostor, ne? Znotraj cerkve je naš prostor. Ja, naprej. Kot spokorni brati in sestre, na moči svojega poklica in spodbojeni od notranje razgibanosti evangelija priličijo svoj način mišljenja in ravnanja Kristusovemu s pomočjo dokončnega in popolnega spremenjenja, ki jo evangelij imenuje spreobrneni in zaradi človeške slabosti potrebno vsak dan. Na tej poti obnove je zakrament sprave prednostno znamenje očetovega usmiljenja in vir milosti. Kaj ta člen pove o Frančiškovih bratih in sestrah? Spreobrnenje, še kaj? Kdo smo? Zrejeno za spravo. Ja, to so že bolj malo cilji, ne? Tam pridem. Ampak pot do tja pa je, v začetku se začne kot spokorni brati in sestre. Frančišek je zelo veliko dejal na spokornosti, ne? Zato je tudi opravljal pogoste poste, ne? Čeprav naštetih jih je 5 na leto naredil, ne? 5 let, 5 po 40 dni, ne? Post v letu, ne? Proste spokornosti, ne? Da bi začutil, da vse stvari so dar, ne? So Božji dar. In da ni vseeno, kako jih uporabljam, ne? Da nismo mi gospodari stvari, ne? Ki bi gospodarje pomenilo, da se lahko privoščim delam, kar hočem, ne? So nam podarjene, z odgovornostjo, ne? In spoštovanjem kot Božji dar, ne? Zato tudi, in predvsem tisto, ne? Da smo tudi zaznamovani slabostjo, ne? Kot človek je zaznamovan slabostjo in da se mora s to slabostjo tudi soočati, preraščati, ne? Skupaj z Bogom, ne? To je spokornost. Kakor je bil Jezus pravi častilec očeta, tako naj bo molitev in premišljevanje duša njihovega življenja in delovanja. Udeležuje naj se zakramentalnega življenja cerkve, predvsem Evharistije, pridružijo naj se liturgični molitvi v eni od oblik, ki jih je cerkev predložila, in tako podoživljajo skrivnosti Kristusovega življenja. Kaj pa tukaj zvemo? Molitev. Ja, Gospodin je postavila prav molitev, ne? Da Frančiškovi brati in sestre smo molivci. Ne? Smo molivci, častilci Boga, ne? In prav zanimivo se mi zdi ta, ne, ko točno števa, omenja tudi Evharistijo, ne, pa zakramente in liturgični molitvi, ne. Enkrat smo že poskušali v molitveniku, ko je molitvenik išel za brate in sestre, ne, malo sugerirati, kaj naj bo dnevna molitev Frančiškovih bratov in sester, ne. Mislim, da je tam zapisano hvalnice in večernice ali rožni venec, ne. Kdo ne morete. Da bi, ja, se mi zdi kar potrebno vedeti, da ko smo se odločili za to življenje, Frančiškovega brata, sestre, pomeni, je tudi molitev del mojega vsakodneva in to je to, ne. Ta molitev je tale, ne. Redovniki imamo svoje celo molitveno bogoslužje, ne. Pa še kaj zraven si dodamo, ne. Da bi tudi Frančiškovi brati in sestre, zato ker ste redne, imeli, naša molitev je pa tole, ne, obsega, dnevna molitev naj bo to obsega, ne. Pa ne sem tehnično izvest, ampak potem jo poslušati, da ti postane hrana, jo srcem poslušati, ne. Ja. Molitev, ne. 9. člen. Devica Marija, ponižno Gospodovo služavnico, poslušno njegovim besedam in navdihom, je Frančišek obdal z neizrekljivo ljubeznijo in jo določil za varuhinjo in priprošnico družine. Frančiškovi brati in sestra svetu naj izpričujejo gorečo ljubezen,
s posnemanjem njene brezpogojne pokorščine, ter z vplivi in zbrani molitvi. Mislim, da tole ni težav, ne? Ne. Ni težav, ne? Da izstopa ven Devica Marija, ne? Venec. Marija, odnos do Marije, ne? Prav ta častiti Marijo, ne? Ja, tudi imeti en tak prisrčen odnos do Marije, ne? Od Gospodove matere, Božje služabnice, ne? Neveste Svetega Duha, taka zveneča imena ima, ne? Vse. Ampak res en tak prisrčen domač odnos, ne? Tukaj se oziramo tudi na Frančiška, ne? Recimo, kako čudovita je tista molitev pozdrav Devici Mariji, ne? Ki je nastala v njegovem srcu, ne? Je zapisal, hvala Bogu, ne? In ja, je res čudovita, ne? Se res prisluhnemo, kakšne čudovite podobe se noter dal, ne? Kdo je Marija? Ne? Ja. Naprej. Združeni z Jezusovo odrešilno pokorščino, ki je svojo voljo izročil v očetove roke, naj zvesto izpolnjuje svoje poklicne dolžnosti v raznih življenjskih okoliščinah. Posnemajo naj Kristusa, ubogega in križanega, in naj pričajo zanj tudi v težavah in preganjanju. Kje se pa tule skriva tista ključna beseda? Kaj? Poglej, kaj se bo spisano? Nekaj, kakšen realizem. Kakšen realizem. Hoče dejansko povedati, le, duhovnost ni beg od sveta, ne. Ni beg od življenja. Ampak prava duhovnost me vrača v življenje. Ne? Če po molitvi, pa po srečanju rečem, zdaj pa spet nazaj, ne. Nekaj ne štima. Nekaj narobe. Po molitvi, po sveti maši, po branju svetega pisma, po srečanju, gremo nazaj, ne. Gremo nazaj v življenje, ne. Morda sem dobil neko novo idejo, kako se stvari loteti ali pa z novim zagonom iti nazaj, ne. Ja, zato se mi zdi tale člen zlata vreden, ne. In res pravi realizem, ne. Nas postavlja v življenje, ki ga živim, ne. Zato, gledajte, večkrat omeni noter, brati in sestre v svetu. Ne? Ja, vi pač imate svoje, mi smo se rodovnih se umaknili, sem ostali. Se pravi, marsikaj sveta pa v sabo prinesemo noter. Ne? Vi po svetu ostajate, pa v svet prinašate Božje. Ne? Ne? Ja. Lepo. 11. člen. Kristus je zaupanje v očeta zase in za svojo mater izbral ubogo in ponižno življenje, čeprav je pozorno in ljubeznivo ocenil ustvarjene reči. Tako naj tudi Frančiškovi brati in sestre v svetu skušajo najti pravi odnos pri izbiri in uporabi častnih dobrin in naj bodo skromni v svojih osebnih potrebah. Tudi naj se zavedajo, da so po besedah svetega evangelija oskrbniki dobrin, ki so jih prijeli v korist Božjih otrok. V duhu blagrov naj se trudijo, da bi svoje srce očistili vsake nagnjenosti in požaljivosti po posesti in oblasti, kot se spodobi popotnikom in tujcem na poti v očetovo hišo. Pesniško besedilo, ne? No, kot pesel, ne? Ampak, spet, katera je tista ključna beseda, okrog katere se vse vrti? Skromnost. Ja. Bravo. Slišite to, ne? Slišite nota to? Ja, skromnost, pobožstvo, preprostost, ne? Ja. Frančišek velja za preprostega, ne? Kakšen življenjepisec celo poudarja kot najbolj pomembno značilnost Frančiškova obožstva, ne? Čeprav dejansko ni, ne? Ampak je pa močno navzoče, ne? Pa ne obožstvo, da
zavračanje, ne? Ampak da znam zdravo stvari uporabljati. Ne? Zdrav način, zdravem duhu. Ne? Malo s tistim apostolom Pavlom, ne? Znam živeti v obilju, znam živeti tudi pomanjkanje. Ne? Ja, tudi takrat, ko je pomanjkanje, ni katastrofa, ni vse narobe, ne? Ampak znam živeti tudi takrat, ko je manjka. Ne? Znam tudi biti brez česa. Ne? Ja, to je na pomembnih značilnosti, ta preprostost, skromnost, ne, o Božju. Naprej. Kot priče prihodnih dobrin so dolžni, da se zaradi poklica, ki so si ga izbrali, trudijo za čisto srca, tako naj postanejo svobodni za ljubezen do Boga in do bratov in sester. Še pa zelo kratek, ne? Ni veliko iskati. Čistost. Kaj? Čistost. Ja. Vidiš, to bi prej videl. Ja, vidim bistveno, no, tisti poudarek, čisto srca. Čisto srca. Pa ne sam, da bi bil samo sebi namen, ne? Ampak ki me potem odpira k ljubezni, do osvobaja za ljubezen, ne? Da sem zmožen potem ljubiti, ne? Bližnje, stvari, Boga, ne? Čisto srca. Skrb za to čisto srca, ne? Čeprav bi tu spadal še zraven verjetno tudi za kreven spovedi, ne? Ampak je bil že prej omenjen, ne? Ampak skrb pa za to, za čisto srca. 13. Kako gleda oče vsakem človeku svojega sina, prvorojenca med mnogimi brati? Tako naj Frančiškovi brati in sestre v svetu spremljajo vse ljudi ponižno in vljudno kot Gospodov dar in Kristusovo podobo. Duh bratstva naj jih razname in jih naredi pripravljene, da se bodo izenačili z vsemi ljudmi, posebno z najmanjšimi. Zato naj skušajo ustvariti življenjske razmere, ki bodo vredne ustvarjenih biti, ki jih je Kristus odrešil. Spet tako. Pesniško besedilo, ne? Kaj bi rekli, kaj pa tu bistveno poudarek? Sprejemanje ljubezni. Bratstvo, ne? Duh bratstva, ne? Pa vključeno sestrstvo tudi, ne? Ja, duh bratstva. Frančišek se zmeraj predstavlja brat Frančišek, ne? Zmeraj. Ampak v kakšnem pomenu biti brat sestra, ne? Ne samo med seboj, ne? Do vseh. Ne? Do vseh. In sicer na takšen način, da bo drugi začutil, da sem mu brat, da sem mu sestra, ne? Da drugi začuti to, ne? Da je en tak prisrčen, domač odnos, ne? Spoštljiv odnos, ne? Ti si mi brat, ti si mi sestra, ne? Ne glede na to, kakšno veljavo imaš v družbi, kakšno premoženje imaš, karkoli, ne? Ja, da znamo tudi tistim, ki so nam po svoje odbijajoči, ne? Do njih pristopiti, da želim biti tvoj brat, ne? Tvoja sestra, ne? To poudarek bratstva, sestrstva, ne? Prav, gremo še naprej. No. 14. člen. Z vsemi ljudmi dobre volje so poklicani graditi bolj bratski in evangelski svet, da bi se dopolnilo Božje kraljestvo. Zavedajo naj se, da vsakdo, ki sledi Kristusu, popolnemu človeku, sam postaja vedno bolj človek. Zato naj svoje odgovornosti opravljajo strokovno v duhu krščanskega služenja. Kam nas pa ta člen pošilja? Služba. Ja, še malo več kot samo službo, ne? Pošilja nas v svet, ne? Sicer s kakšnim namenom? S kakšnim namenom? Da bi... Kaj, prižgi.
da bi gradili boljši svet, ne? Graditi bolj bratski in evangeljski svet, ne? To smo poslani, ne? Taka lepa misel je lahko, ne? Da bomo pustili svet za sabo malo boljši, kot smo ga prejeli. Težka naloga od nas, ne? Ampak za to pa delamo, ne? Ja, da zagotovo pa, da vse v tisti naši bližnji okolici, ne? Delamo svet prijazen, dober, ne? Prijateljski, bratski, ne? Vse tam, kjer dosegamo, ne? Da nismo ta glavni priljubci v svojem kraju, ne? Pa zdrahari, ne? Ampak, delati svet boljši, ne? Graditi svet. Ker po stvarjanju, ne? Bog je izročil stvarjen svet človeku, ne? In izročil, da ga pa obdeluj in varuj, ne? To dvoje. Bog naroči Adamu, ne? Tu ga imaš, zdaj ga obdeluj in varuj. Ne samo obdeluj, tudi varuj. Ne samo izkoriščaj, delaj s svetom, ne? Ja. Prav, še 3 člene imamo, ne? Ne bodo navzoči s pričevanjem svojega človeškega življenja, pa tudi s pogumnim, osebnim in skupnim delovanjem za pospeševanje pravičnosti, še posebej v javnem življenju. Zavzemajo naj se za take konkretne predloge, ki so v skladu z vero. Spet nas pošilja v svet, ne? Ampak za enim posebnim poudarkom, ne? Veliko delo za pravičnost, ne? V svet prinaša pravičnost, ne? Še govorim kakšne besede zraven. Skrb za pravičnost, ne? Pravičnost je temelj miru, ne? Temelj miru tudi, ne? Pravičnost, ne? Ja. Delo ne cenijo kot dar in kot deležništvo pri stvarjenju, pogrešenju in služenju človeški skupnosti. To je najkrajši člen. Kjera beseda vam tolče ven? Dela treba, ne? Potreba delati, ne? Potreba delati. Ja, gledajte, spet en tak realizem, ne? Stvarjeni smo zato, da tudi delamo, ne? Ampak spet delo, imeti pravi odnos do dela, ne? Zakaj človek dela, ne? Ja, delanost, ne? Nasprotje delovnosti je kaj? Lenova. Lenova. Ja. Ja, da se nekako začutimo, ne? Da delovnost pomeni res obveznost, da si sam priskrbim sredstva za življenje, pa še koga zraven živim, ne? Da sem ustvarjalen, ne? Da včasih se tudi upam kaj tvegati, ne? Če ne vem, da naprej, to mi bo pa ratalo, ne? Ja, včasih sprejem tudi kakšne stvari, ki morda so malo težje, ne? Malo večji izziv. Ne? Delo. Evo, in še zadnje. Svoje družine naj živijo v frančiškovskem duhu miru, zvestobe in spoštovanje življenja. Prizadevajo naj si, da bodo znamenje v Kristusu že obnovljenega sveta. Posebno poročeni, ki živi iz milosti zakona, naj svetu pričajo o Kristusovi ljubezni do njegove cerkve. S preprosto in iskreno krščansko vzgojo, pozorni na poklic vsakogar, naj skupaj z otroki veselo potujejo na svoji človeški in duhovni poti. A bo težko najdeti? Ne bo težko najdeti, ne? Skrb za lastno družino, ne? Spet en tak, lahko rečem, na tleh, ne? Z nogami na tleh, ne v zraku. Ja, v družino nas pošle, ne? Domov, kjer je ponovadi najtežje, ne? Ker tam so najbolj tak pridejo vse na dan, ne?
Kako je fajn vsak tistih družbah, ki sem za 1 uro pa 2, ne? Ampak doma je najtežje, ne? In pošilja nas domov, ne? Da gradimo svoje družine, ne? Domač kraj. Glejte, to je to drugo poglavje, vodila. Upam, da ste začutili, da res besedilo je precej težko, ne? Ja, ne moš ga moš res dobro poslušati, da ga zaslišiš. In da je en vir, prav zaradi tega, ki je tako strojno besedilo, ne? Je v njem ogromno povedanega in zato potrebno vsak člen pravzaprav posebej vsakega se srečati, ga prebrati, poslušati in slišati, ker ob teh glavnih besedah, ki smo jih postavili, izpostavili, so noter nakazane tudi poti, kako pa to uresničevati, ne? Pa še opis tiste besede, ne? Kaj je več malo? Spoštuje naj druge stvari, tako žive kot nežive, ki nosijo pečat najvišjega. In naj se trudijo, da skušnjavi izkoriščanje premagajo s prodiškavskim duhom vesoljnega bratstva. To pa, kaj nas pošilja to ustvarstvo, ne? Spoštovati stvari, ne? Ja. Ja, da to, današnja družba ima precej težav s tem, ne? Spoštovati stvari, ne? Ko se dol v Ljubljanci včasih sprehajam, vidim, kako ima nekateri težave s svojimi štirinosci, ne? Zakaj vse jih naredijo, ne? Ampak to je nekak problem odnosa do živali, recimo, ne, konkretno. Potem tudi do stvari, ne, kako hitro jih danes zavržemo, ne, ko grejo v smeti, ne. Ja. Ja, tudi to, da stvarstvo, ne, sončno pesimo, to vidimo, ne, lahko v tem členu. Dobro. Kot nosilci miru naj se zavedajo, da ga je treba neprestano graditi z dialogom, naj iščejo pot edinosti in bratskega razumevanja in naj zaupajo na vzročnost Božjega kvasa, ki je v človeku in preoblikovalno moč ljubezni in odpuščanja. Oznanjevalci popolnega veselja naj v vsaki priložnosti skušajo drugim prinašati veselje in upanje. Cepljeni v Kristusovo stojenje, ki daje pravi smisel sestri smrti, naj z vedrim mirom čakajo na dokončno srečanje z očetom. Dobro, zelo hitro sem bral, ne? Ampak, poglejmo kaj, pod črto. Prešalci miru, ja? Kadaj? Prešalci miru, ja? Prešalci miru, da tudi v miru čakam tudi večnosti, ne? Ja, prešalci miru. To mi se zdaj res tazal, ne? Ja, o vsem tem, kar smo prebrali, ne? To je samo to vprašanje. Če smo Frančiškovi brati in sestre, kaj dela Frančiškov brat oziroma sestra? Kaj počne? Kaj je tisto bistveno naše, da počnemo, ne? Kaj pravite? To, kar smo našteli, ne? To, kar smo našteli. Kaj dela? Izpolnjuje evangelij, išče Kristusa, ceni Evharistijo, je živi član cerkve, je spokorna, rada moli, časti Marijo, zvest poklicnim dolžnostim, je v Boga skromna, preprosta, skrbi za čisto srca, ceni za bratstvo, sestrstvo, kredi boljši svet, dela za pravičnost, je delavna, skrbi za lastno družino, spoštuje stvari, prinaša mir. Se podpišete po to? Se to hočemo biti, ne? Se važno je, to hočem biti, ne? To hočemo biti, ne?
Da ne imamo tak seznam, recimo, konkreten seznam, to pomeni biti Frančiškov brat, sestra, ne. Tele stvari, ne. Za te stvari se prizadevamo, to imamo pred ciljem, ne. Zato, to je tisto, kar sprejemamo, ne. In vodilo nas v to pošilja, ne. To meni je biti Frančiškov brat in sestra v svetu, ne. Zraven pa še eno stvar. Ne gre samo za to, kaj jaz delam, ne? Kaj moram delati. Ampak, ker če moram samo delati, je to lahko kot nekaj, kar mi je vsiljeno. Ne? Saj iz tega ne bi, ampak ker moram, bom pa ne. Sam po sebi se mi to upira, ampak če že moram, sem pa premagal. Ne gre za to. Gre za nekaj bolj globokega. Ne? Da ni to zgolj kot neka zapoved. Ne? To se moram zdaj matrati, ne pa truditi. Kakšen človek postane. Ne? Kakšno, kaj že rečemo, kakšne lastnosti nam hoče to vodilo približati, ne, oziroma v nas unesti, nas prepojiti s tem, ne, da jaz od znotraj to nosim, ne. Če tiste prejšnja seznam, ne, prestavimo, samo malo drugače povemo, ne, kot lastnosti človeka, bomo slišali tako, ne. Kdo? Kakšen je brat Frančiškov brat, sestra? Izpolnjevalec evangelija, prevzeta od Jezusa Kristusa, ljubiteljica Evharistije, živi član, članica cerkve, spokornik, spokornica, molivec, molivka, častilka Marije, zvest po poklicnim dolžnostim, v Bogu Boga, skromna, preprosta, čistega srca, bratski, sestrska, prijateljica boljšega sveta, pospeševalka pravičnosti, delovna, skrbna za lastno družino, spoštljiva do vseh stvari, prešalka miru. Kaj hoče to povedati? Kaj hočemo s tem pokazati? Da to v sebi nosim, ne? Da to nekaj, kar je v meni. In da to iz mene prihaja, jaz tako hočem biti, ne. To hočem. Ne žene, da sem tak, ne. Ne znasilno, ker se mi upira. Ampak da to se prepojim s tem, ne. Sem namočen v teh stvareh, ne. In da v sebi pol nosim tega duha, ne. In k temu nas hoče pravzaprav vodilo pripeljati, ne. Da ni, predvsem bi vam rad danes to pokazal, ne? Da stvari ni kot sem neko zunanje besedilo, ki, tu zdaj pa to moram, ne? Ne. Hoče nas narediti takšne ljudi, ne? Ki bomo od znotraj prepojeni in navzven izžarevali vse te stvari, ne? Ki bodo samo po sebi umevno, da to delam, ne? Zato, ne? Ko postane samo po sebi umevno, da sem takšen, ne? In k temu nas hoče vodilo pripeljati, ne. In, in če imamo en cilj, kam hočemo priti tudi z našimi srečevanji, z razmišljanji, z duhovnimi vajami in vse, kaj počnemo, ne. K temu, ne. K temu nas to vodi, ne. Da se ne ukvarjamo tam z nekimi takimi obrobnimi stvarmi, ne. Na bistveno pa povzamemo, ne. Vodilo je bistveno besedilo, ne, poleg evangelija. Bistveno svodilo in pomeni, nam pove bistvene stvari, kdo smo, kaj smo, ne. In zato mislim, da je potrebno, no, da res tako začutimo, ne. Kakšen človek naj bom, ne. Kaj naj žarevam? Odsevam iz sebe, ne. K čemu naj to
bo neka notranja sila, ki me žene k temu, ne. Ne tisti, od zunaj napad, ne. Dobro, malo se pa s tem še poigral. Spravil sem tri skupine, ne, tele lastnosti. Ja, malo prehitro se to pošljal. Tri lastnosti, ne. Te tri skupine. In pravzaprav lahko rečemo, da te lastnosti ali pa te pozivi nas usmerijo v tri smeri, ne. V tri smeri. Ena skupina je, ki nas vodi v ljubezen do Boga, ne. Druga skupina nas pošilja ljudem okrog sebe, tretja me pošilja k sebi. Ne? Bogu, svet, k sebi. Ne? Da gre tukaj za troje smeri odnosa. Ne? Da Frančiškov svetni red želi pomagati k temu, da bom ustvaril prav odnos do sebe, do Boga, do nebeškega, ne? In do tega, kaj je okrog mene. In tu noter se pa skriva, kaj? Največje je svoj zapoved, ne? Ljubi svojega Boga z vsem srcem, s dušem in vsem mišljenjem. Ljubi svojega bližnjega, tako, samega sebe. Za tri ljubezni, ne? Za tri ljubezni. Dobro, kaj sem imel to povedati? Kaj? Toliko, no? Vam želim, da bi res uživali pri prebiranju vodila. Da bi uživali. Pa res ga imeli za eno temeljnih besedil, s katerim se treba ga prebirati, pogovarjati. Ne? Ja, to. Hvala.